Mislim, da so oni tudi lepo nas požgali takrat, ko so zajebali himne. Ne? Tako da ja, no, mislim, vse je bilo tam nameščeno. Ja, misliš, da je bilo slučajno? Pa ne more biti to slučajno. Kaj je slučajno, kje? Vse so vedli. Le za tiste, mogoče ko ne vejo, ne? Valjda so vam spustili srbsko himno, ne? Ja, in jaz tako, kaj je to zdaj? In kar enkrat Vinko. Ja, Vinko je prvi skočil. Ja. Potem pa, sorry, Vojček. Ja, ne vem, to so se shodili. In potem najboljše je bilo, ker so rekli, zaradi tega je bilo, zaradi tega, ker pa drugo tekmo, ko igrajo, so pa prvi Srbi, ne, kaj, prva bila slovenska, valjda, himna, ne, ali pa prva polska? Ja, prva je bila slovenska. Ker je prva himna srbska, ne, in so zamenjali tekme, ne. Ja, ki so igrali Srbi pred nami, kao, ne, z... Za vami so igrali. Ni za vami, pred vami. Ja, za vami so igrali. Za vami so igrali, ja. Ampak ne moreš, no, ne moreš pač. Ne, in potem jaz, valjda, gled, pač toliko sem začel razmišljati, pa mi ni dalo spati, sem šel gledati, grem jaz gledati, katero himno so prvo igrali, ne, tam. Valjda so italijansko, ne, je bila druga srbska, in pač tudi ta izgovor ti ne pije vode, ne. Mm. Ne, to je bilo vse nameščeno. Po mojem, no, te organizatori so malo probali, ampak. Ampak ti... Si rečeš potem pri svej mamicu, ti ne? Ma se, da si, veš, da si, kje je spoštovanje, ne? Sej pri himnim pismo, ja. Ne rabiš kje druge, ne? Če že. Ampak... Je valjda nek protokol, pa spoštovanje do države, ja, pač, ja. Tu smo, ne? Epika zdaj, ja. Ne zmaga boljši, ne? Ja, se. Na koncu, ne? Se na koncu zmaga boljši, ne? Mah, ja. Če imaš srečo, tu imajo oni, kaj bolj,